Zato, da tudi tvoj družinski kuža lahko postane vlečni pes, je potrebno vedeti, kako nastaviti samo strukturo vleke. Mnogi si mislijo, da psa vpneš in ajde, laufaj. Mogoče pri nekaterih to deluje, ampak se lahko hitro kje zatakne. Verjetno si tukaj ravno zato, da boš dobro pripravljen na vse situacije, ki bojo lahko doletijo, zato si bomo sedaj pogledali sam postopek treninga. Vse to so bistvene sestavine začetniških treningov, in sicer je pomembno, kje izberemo lokacijo za tek, kakšna je dolžina prvih treningov, na kaj bo tekel tvoj pes oziroma kaj ga najbolj motivira, zakaj uporabiti povelja, kako ga pohvaliti, kako uporabiti elastično vrv in kako psa navaditi na vleko in na tek. No, pa začnimo.